Ποτέ κλινική τη Σεβέρα χωρί το κλινικό. Joja, kad vega za svobodo vse, takrat si moja In jaz sem tvoj prižit, sad te grem u boj Lolita Lepro, tvoj ponos me žiga Viva la revolucion, rekla mi je Viva la, viva la Rekla mi je Porsche, viva la revolucion U njej sam vidu ogen, reku sam i viva Marec dan žena. Naprej. A ja, 21. marec je prvi dan pomladi, to je napaka. Pomlad je že tu, brez veze. Naslednjega se bomo odločili po neposredni, kako se reče temu,
demokraciji, žene, jatko. Oblast izno čast je naša. In tudi svoboda je naša rast. In tudi mesta so. In tudi reke so. In tudi vodni zviri so. In drevesa so. In parlament je. In policija je. In sodišče je. In zakoni so. In svoboda je. In zrak je. In mi smo naši jadrovi. Skupaj z vami se borim. Samo zadnji se ne smije sliši. Hotel sam gitaro. Še zadnjič. Zato poezija ne zadostuje. Več tisoč strani poročil, več tisoč strani besed. Vsaka beseda ima pred sabo ime. Vsako ime je človek. Zagledati zlo, ga določiti, omejiti ga. Ves čas, ko govorim, mi prišepetava nasprotno. Lepdo hotel, veselice, vlastne življenje.